Projekt se je zavlekel zaradi arheoloških raziskav, ki so zdaj končane, poročilo pa je že na občini. Obljubljeno nam je bilo na sestanku 11. decembra, da bo krožišče končano do oktobra 2013. Istočasno naj bi potekala obnova te stare ceste, vendar se bojim, da bo to v zelo majhnem obsegu. Cesta pa je v zelo slabem stanju in bo še bolj po koncu zime, poudarja Borse. Novomeški župan Alojzij Muhič dodaja, da gradbeno dovoljenje imajo, ko bodo torej izpolnjeni vsi pogoji za začetek del. Najprej morajo preučiti poročilo arheologov, bo Direkcija Republike Slovenije za ceste začela gradnjo krožišča na obnovo ceste. To bi moralo biti še letos, dodaja. Naložbo financira direkcija z izjemo pločnikov in javne razsvetljave. To je zagotovljeno in tudi naš denar je zagotovljen, da se to naredi. Skupna vrednost natančno ne vem. Vem, da je vrednost naše lokalne skupnosti okrog 200 tisoč evrov in to bo zadostovalo tako za javno razsvetljavo kot za pločnik okrog tega rondoja. Krajevna skupnost Otočec bo tudi s to naložbo potrdila status enega izmed pomembnejših središč v mestni občini.